Za nami je prvo leto vladanja sedanje koalicije in mirno lahko rečem, da je Slovenija danes boljša država, kot je bila pred enim letom in da so njeni temelji bolj zdravi. Naš pogled je usmerjen v rast in prihodnost in ne v arhive preteklosti. Mi odpravljamo posledice naravne nesreče in v tem času ne zbiramo podpisov za referendum. Mi svoje države rešujemo kot suverena država in ne vabimo v državo trojke. Našim podjetjem iščemo odgovorne lastnike v transparentnem procesu. Policiji, tožilstvu, KPK-ju dajemo več denarja za nove zaposlitve in opremo in jih ne blatimo, kadar komu njihovo delo ni po godu. Mi smo koalicija za moderno, napredno, v prihodnost usmerjeno Slovenijo. Umirili smo politične napetosti v državi s strpnostjo, krepitvijo socialnega dialoga, strokovnim argumentiranjem političnih odločitev in vključevanjem javnosti v pripravo predpisov in postopkov odločanja smo normalizirali politične razmere. Popravili smo številne napačne odločitve prejšnjih vlad, tudi tiste, ki so padle na ustavnem sodišču. Nadaljevali smo in še nadaljujemo s konsolidacijo javnih financ. Znižali smo proračunski primanjkljaj z racionalizacijo javne porabe na eni strani in zmernim dvigom davkov na drugi strani. Storili smo vse potrebno za sanacijo bančnega sistema, socialnim dialogom in za sodelovanje z menedžmentom javnega sektorja pa realno načrtovali prihodnja proračuna. Izvedli smo vse potrebne ukrepe za stabilizacijo bančnega sistema, tako da je izpostavljenost države z zunanjim pritiskom bistveno manjša. Ključna naloga ostaja učinkovito upravljanje družbe za upravljanje terjatev bank v smeri takojšnjega prestrukturiranja in razdolževanja gospodarstva. Delamo za mlade in z mladimi. Sprejeli smo nacionalni program za mladino, ki prvič strateško upravlja s potencialom mladih in ustanovili svet vlade Republike Slovenije za mladino, ki mladim daje možnost za aktivno sodelovanje pri pripravi ukrepov, programov in zakonodaje. V prihodnem obdobju bodo prednostne naloge do konca tega mandata najprej seveda zagon gospodarstva, v okviru tega prestrukturiranje in razdolževanje. Z bančno sanacijo in razdolževanjem podjetij, spremembami insolvenčne zakonodaje, shemo pomoči malim in srednjim podjetjem ter boljšim upravljanjem državnega premoženja so vzpostavljena izhodišča. Potrebno pa je krepiti konkurenčnost in izboljšati poslovno okolje, razvijati zeleno razvojno politiko, zagotoviti infrastrukturne projekte, maksimalno kolikor je to v okviru javnofinančnih zmožnosti mogoče in apsolutno je naša prioriteta ali pa so naša prioriteta nova delovna mesta. Pospešili bomo črpanje sredstev iz nove finančne perspektive, uvedli oziroma izvedli bomo nekatere organizacijske spremembe in se maksimalno potrudili olajšati postopke črpanja evropskih sredstev v naslednji finančni perspektivi. Javno zdravstvo bomo reformirali na temeljih solidarnosti in dostopnosti za vse. Ključni pojmi Slovenije prihodnosti, kakor jo vidimo, podpisnice tega koalicijskega dogovora so zaupanje, konkurenčnost, solidarnost, zeleno gospodarstvo, narava, znanje, urejenost, gospodarnost in preglednost. Na koncu pa mi dovolite, da se tudi z tega mesta zahvalim kolegici Tini Komel za sedanje dobro upravljeno delo, ki bo njenemu nasledniku dal dobro osnovo za nadaljevanje krepitve odnosov z našimi rojaki v zamejstvu in po svetu. Zahvaljujem se ji tudi za razumevanje, ki ga je pokazala ob dejstvu, da je v danih razmerah nujno, da še en ključen resor, to je resor zdravstva oziroma zdravja, prevzame največja koalicijska stranka Pozitivno Slovenija. Tina se od svojega resorja ni poslovila, ker ne bi bila dobra ministrica, ampak ker je to terjal koalicijski dogovor. V ekipo pa bomo dobili novo ministrico, nov obraz,
ministra, ki se je enkrat že dokazal, in to v vladi dr. Janeza Drnovška, ter novega ministra iz kvote stranke Desus, ki bo odgovoren za Slovence v zamejstvu in po svetu. In seveda vsem trem že vnaprej želim uspešno delo. Hvala.